zgodba nastanka tega filma je verjetno film sam. Ja, jaz sem zelo navdušena, predvsem občudujem take ljudi, ker pač dejansko, kar smo mi videli, vidimo sem tisto češnjo na smetani, ne. Medtem, ko to delo je pa trajalo, ne. Zgodba tega filma traja 5 let, če ne 6. Jaz sem Primorka in pač večkrat vidim take like, kjer so bili uprizorjeni v tem filmu. Mislim, da smo vse to, kar je skupnega na tem geografskem prostoru, na meji med Gorico, Novo Gorico, Slovenijo, oziroma Italijo, Friuli, dal noter, ker je to del našega vsakdana. Pač so pašali noter v kontekst, pa igra čisto odlično, tako da vse pohvale. Igram, kada da mi ga režijas pa opravim, da ne te radim. Aj, Capito. No. Lahko pa eno dodam, da Rok Prašnika, Zoran, sploh ne govori italijanščino. Res občudujem ljudi, no, ki ne delajo tako mojstrovino. No, taka reakcija, kot je bila v Venetkah, ni bila nikjer in tudi verjetno ne bo. Ampak to, jaz sem zelo počaščen, moram reči, da smo tukaj razprodali 3 dvorane v Ljubljani in tudi danes, ko sem slišal ta smeh, mene je to zelo navdušujoče, no, ne bil patetično, ampak resnično navdušujoče.